Zupančič, izjemna zmaga. Že včeraj ste rekli, da povsem zaupate fantom in to se je danes tudi videlo na ledeni ploskvi. Tudi nekaj tistih kritik, ki so bile včeraj izrečene tudi strani fantov. Očitno je to vse padlo na plodno tla. Ja, mislim, da če si samo kritičen, s tem nič ne robi. To je treba samo obrniti v pozitivno smer. Pač včeraj je bila tekma, ker smo imeli še dosti postola za napredek. Danes čisto drugačna tekma, vedeli smo, kakšen je nasprotnik, kvaliteten, tehnično, drsalno, zato smo se tudi dobro pripravili na njega. Igrali mogoče malo bolj defenzivno, pa ne v smislu, da bi se umikali, ampak da smo res jih pustili, da igrajo na zunanjih položajih, da jih nismo pustili v tisti kritičen prostor, kjer se dosegajo zadetki. To smo v veliki meri uspeli sprovesti ta plan. Seveda prišle so te izključitve in to je bilo v bistvu ta točka, kjer se je tekma lomila. Mi smo uspeli 2 minute spet na 3-5 odbraniti, to je bila velika stvar. In tle se mislim, da ekipa še bolj, če smo rekli, da smo prej ekipa, smo zdaj definitivno postali. Tukaj so fanti res skupaj stopili, dihali kot eden. In jaz mislim, da ta zmaga je nekako ekipna, ker smo tudi vedeli, da če bomo igrali kot ekipa, imamo možnosti. In na koncu, pač, ko smo dali tisti drugi gol, potem je bilo veliko lažje tudi zadihati. Potem se je tudi videli na ledu, da so fanti bili zelo sproščeni. Pak je tek od palce do palce nemoteno in ni bilo nobene bojazni več, da ne bi pripravljali tekmo do konca, tako kot smo. Ekipa, to smo spraševali tudi fante, pravijo, da to je pač kemija, ki je že nekaj časa prisotna, to je bilo potrebno samo zadržati in uspelo vam je zadržati. Ob izključitvi Robarja, na kaj ste najprej pomislili? Robar je bil vsaj z mojega vidika z vrha eden boljših na igrišču, čeprav del ekipe. Ja, v teh trenutkih ni, jaz samo preklopiš, pač Robarja več ni in sestaviš nove pare branilske in gremo naprej. Kako sem prejšnji dan povedal, jaz zaupam vsem igralcev, ki sem jih vzel sabo in to se je danes pokazali. Tle ni bilo nobenega problema, da ne bi na bekovskih pozicijah igrali na 6 bekov in vse jim pripravljali tekmo do konca. Tekmo z Belorusijo, Danske, seveda smo si ogledali tudi mi, seveda jo gledamo z drugega zornega kota, vi ste strokovnjak, mi samo poročevalci. Kakorkoli obrnemo, njihov uvod včeraj nas je kar nekoliko prestrašil. Kako ste vi podoživeli to in predvsem najverjetneje ta tekma, prav da ste si jo ogledali? Ja, sigurno, tudi bomo šli ogledati današnjo tekmo, če bomo poiskali še kakšne detalje strani beloruske ekipe, ampak tukaj gre za ekipo, ki se je pripravila že dolg časa, zato so tudi priredili cel KHL urnik Dinamo Minska, z katere ekipe prihaja tudi večina reprezentantov. Temu so dodali še kvalitetne posameznike in včeraj so pokazali svojo moč. Njihov 6. igralec, absolutno publika. Ampak jaz sem tazga mnenja, da take tekme hočeš kot igralec in kot trener. Take tekme rabiš in kaj lepšega najmo nedelo je igrati pred polno dvorano, verjetno več kot 15.000 ljudi, pred domačinu, ampak to nas ne sme niti iz mest, ne si oni lagajo pritisk, mi se bomo dobro pripravili na nasprotnika in pač skušali vknjižiti še 3. zmaga, ki nas pelje na olimpijski. Prepričan sem, da so vas tudi oni opazovali, da so vas oni spremljali, pokazali ste tisti napadalni del proti Poljski in danes zelo težko je reči, da samo defenzivo, ker konec koncev ste morali dati 3 gole in zmagati s 3-0, ne glede na razmerje strelih. Ja, absolutno. Saj tudi včerajšnja tekma med Belorusijo in Dansko je pokazala isto razmerje v strelih, pa je Belorusija zmagala. Pač na vsakega nasprotnika pač igraš z določenim planom tekme in mi smo se danes našega držali. Kako bomo pristopili v Belorusom, imamo zdaj dan počitka, kar bo sigurno dobrodošlo. Ogledali si bomo njihove tekme, jih dobro preučili in poskušali ekipo pripraviti na maksimum, ampak zdaj želje ne manjka, ve se, kaj je glavna nagrada. Enkrat smo že bili na olimpijskih igrah in
si želimo spet okusiti to vzdušje